Delikta. Kljub temu, da so prepiri o tem, kako visoke davke naj imamo, koliko neenakosti je dopustne v naših družbah ter kakšna mora biti vloga države v naših gospodarstvih, nenehno predmet dnevno političnih razprav, le malo poznamo mislece, ki so postavili temelje nekaterim od prevladujočih ekonomskih ideologij in oblikovali ključne miselne okvirje, znotraj katerih sploh razmišljamo o tovrstnih vprašanjih. V tokratni intelekti se bomo podali na začetek tega, kar v zadnjih desetletjih imenujemo neoliberalizem, in se posvetili avstrijsko-britanskemu ekonomistu in političnemu mislecu Friedrichu Hayeku, ki je bil v preteklem stoletju eden glavnih zagovornikov prostih trgov, ekonomske neenakosti in skoraj da popolnega umika države iz gospodarstva. Njegova dela so izpričano brali pomembni konzervativni politiki od Margaret Thatcher do Ronalda Reagana, še leta 2010 pa se je njegova znamenitost ta uspešnica Pot v suženstvo v nekem trenutku znašla na vrhu najbolj prodajanih knjig pri največjem spletnem prodajalcu. O tem, kakšna je bila Hayekova ne le ekonomska, ampak tudi družbena misel, kakšen vpliv je imela na svet, ki ga živimo in kako jo lahko ocenjujemo danes, se bomo točno 50 let po njegovem prejemu Nobelove nagrade za ekonomijo pogovarjali z doktorjem ekonomskih znanosti in znanosti z področja zgodovine Nevenom Borakom, ekonomistom doktorjem Anžetom Burgerjem z katedre za mednarodne odnose na Ljubljanski fakulteti za družbene vede in doktorjem Aljošo Kravanjo z oddelka za filozofijo na Ljubljanski filozofiji. Fakulteti. Vsi lepo pozdravljeni. Pa bi začela kar z vami, dr. Kravanja. Torej, glede na to, da Hayekove sicer bolj znane ekonomske teorije v resnici nekako izraščajo iz njegovega razumevanja človeške družbe, ne? Kako pravzaprav Hayek vidi človeško družbo in njen zgodovinski razvoj? Ja, za Hayeka je en najpomembnejših konceptov pojem spontanega reda. Spontani red je nek izraz, ko nam lahko na prvi pogled zveni paradoksno. Paradoksno zato, ker ko razmišljamo o redu, posebej, če v njem razmišljamo s to nemško besedo Ordnung, bi takoj avtomatično dodal še eno besedo zraven. Disciplina. Red pa disciplina običajno rečemo. In s tem, s to povezavo takoj ustvarimo idejo, da je red nekaj, kar je treba usiliti. Da je red nekaj, za kar potrebujemo disciplino, da se vzdržujem, za kar potrebujemo v zadnji instanci državo s njenim celotnim aparatom. Zdaj Hayek pa pravi nasprotno, da je red nekaj, kar nastaja na spontan način. Kar nastaja ne, da bi katerkoli akter, ki ima neko izredno moč, v prvi vrsti državni akter, ta red usilo. In na družbeni ravni, pravi Hayek, smo priča celotnim področjem, ki so urejena, ampak so urejena na nediscipliniran način, na spontan način. Recimo, pomislimo na jezik. Vsak od nas oblada neskončno jezikovnih pravil, od tako bazičnih, kot je ta, da organiziramo svoje stavke tako, da na centru nek torej glagol, do malo bolj specifičnih pravil, kot je recimo ta, da vsi poznamo razliko med ampak pa čeprav. Vsi obladamo razliko med priložnostjo, v kateri uporabimo besedo ampak, pa med priložnostjo, v kateri uporabimo besedo čeprav. In hkrati se pa vsi strinjamo, da ni nikdar nobena stvarniška človeška inteligenca, nek poseben lingvistični intelekt, to razliko načrtno zasnoval. Nastala je spontano. Preprost prek jezikovne, spontane prakse govorcev slovenščine. In Hayek pa dodaja, tukaj bi dodal še eno stvar, opozoril bi tudi na tole stvar, noben od nas ne bi znal, a pa zelo redki med nami, sam oni, ko imajo lingvistično specializacijo, bi znal natančneje navesti, v čem pa je razlika med besedico čeprav, pa med besedico ampak. In torej poanta je v tem, da vsi poznamo vrsto lingvističnih pravil, znamo jih uporabljati, ne znamo jih pa izredno eksplicirati. Hkrati pa tudi vela, da ta lingvistična pravila, da niso nastala na načrten način. In Hayek pravi, evo, to ni značilno sam za jezik, to je značilen za vrsto drugih družbenih področij, za moralo, za etično življenje, za do neke mere tudi pravna pravila, pravne regelce, v veliki meri za institucije in zlasti, to je pa za Hayeka najbolj bistveno, točno za ekonomsko življenje. V ekonomskem življenju sem pa ta spontani red
najjasneje udejanja po Hajku. Ampak na kakšen način, dr. Borak, kako, kaj se zdaj zgodi s to mislijo, ko to prenesemo na raven ekonomije? Torej, začel bom s tem, da Hajek pri tem nikakor ni bil originalen mislec. On je v bistvu privzel misel Davida Huma, pa cele tiste plejade škotskih in angleških pisev do Adama Smitha, ki so dejansko govorili o naravnem redu, o naravnem pravu, o evolutivnem razvoju. V političnem smislu je pa njegov svet tako imenovane vigovske strani iz angleške zgodovine in vigovstva tam od 17. stoletja pa nekje do druge polovice 19. stoletja. To je miselni okvir, v katerega je spravil svoj pogled na družbo, svoj pogled na individuuma in verjetno je ta miselni pogled nastal v času, ko je bival v Angliji. Namreč v Anglijo so ga pripeljali leta 1931, Lionel Robbins, zelo vpliven ekonomist, ga je pripeljal na London School of Economics in to predvsem z ambicijo, da bi ustvarili protiutež Cambridgeu zlasti Johnu Maynardu Keynesu. V času, ko je Hayek bival tam, se pravi to prvo desetletje do druge svetovne vojne, pa sploh njegovo delo od trenutka, ko je doktoriral in se začel profesionalno ukvarjati, je sodilo na delo, dejansko bi rekli, čiste teoretične ekonomije. To je bilo tudi področje, s katerim se je ubadal sodobitnik Nobelove nagrade leta 1974 Gunnar Myrdal in zanimivo je, oba dva sta se, ko je šlo za čisto ekonomsko teorijo, ukvarjala s problemom denarja in gospodarskih ciklov. Te dve disciplini ekonomski sta potem pod vplivom Keynesa bila združeni v to, kar imenujemo makroekonomijo. Keynes je bil dejansko prvi, ki je integriral teorijo ciklov in teorijo denarja. Zdaj, Hayek je imel kot ekonomist, ne kot širše, recimo družboslovec, v bistvu pri sebi vplive zlasti skandinavca Viksla in avstrijskega dela ekonomske teorije, ki pa so poudarjali dejansko ekonomsko svobodo, ki so poudarjali vlogo zasebne lastnine, ki so poudarjali teorijo vrednosti, ki je temeljila na subjektivni teoriji vrednosti. In na njegovo oblikovanje kot ekonomista in potem tudi kot širšega družboslovca je vplivala tudi zelo obsežna razprava, ki nikoli ni bila končana, niti v Avstriji, niti v Nemčiji, to je tisti tako imenovani Methodenstreit, kreganje v metodi. To je šlo za nasprotje med vplivom angleške klasične politične ekonomije, ki je poudarjala deduktiven pristop, in nemške zgodovinske šole, ki je podarjala induktiven pristop. Na videz je pri Hayeku zmagala seveda ta deduktivna plat, skratka on ni sprejemal historične, niti je sprejemal empiricizem kakršnikoli obliki. Kaj je vplivalo na Hayeka, da je iz čiste ekonomske teorije šel zdaj v smeri institucionalizma, težko povem, ker njegovi biografiji nisem bral, vendar je do tega preobrata od čiste ekonomske teorije proti bolj institucionalnim vprašanjem prišlo tam konec 40-ih let in zlasti med drugo svetovno vojno, ko se je začel ukvarjati dejansko s problematiko socializma, iz katere je potem še dodatno išla ta njegova zamisel o spontanem redu, za katerega je pravzaprav težko natančno povedati, kaj je. Spominja na Darwinov evolucionizem, vendar pri njegovi razlagi spontanega reda in pri vzemanju tega evolucionističnega pogleda po mojem poznavanju stvari manjka nekaj. To pa je, da tega nikoli ni soočal z ureditvami, ki so tekom časa nastale. Zlasti, če vzamemo čas od 17. stoletja in ko so prvič angleški moralni filozofi začeli poudarjati tudi ta spontani red delitev dela vse do Adama Smitha, nikoli v njegovih delih, ki sem jih prebral, nisem najdel reakcije na to, da pa vendarle družba je v tem času na evolucionističen ali na nek direktiven način doživljala spremembe, ki niso v skladu z njegovo teorijo.
Namreč že Vigovci, ki so mu politično bili najbližji, so zelo poskrbeli, da se je Anglija v 19. stoletju oblikovala kot liberalna kapitalistična država. To pa dejansko pomeni, da je že v nastanku take ureditve bil prisoten nekakšen konstruktivizem, ki ga Hayek ni priznaval. On celo trdi, da je evropska ali kontinentalna liberalna misel konstruktivistična misel, ki nasprotuje spontanosti. In potem tudi pravi, da je ta evropska ali francoska liberalna misel vplivala tudi na nastanek liberalizma v Združenih državah. Skratka, težko je razumeti, kaj je natančno z evolucionizmom mislil in zakaj je spregledal, da je ta evolucionizem pripeljal tudi do pojavov, ki jih on negira. Pa bi se morda še kasneje vrnila k tem vprašanjem, torej skladnosti teh idej z dejanskimi procesi v svetu, ne? Ampak vseeno se mi zdi, da bi lahko še malo osvetlili, pa mogoče z vami, dr. Burger, kaj pa je v njegovi ideji zdaj ta spontanost trga, kako po njegovem deluje pravzaprav trg? To, kako deluje trg, je večkrat lepo razgrnil v njegovih knjigah in delih, recimo eno izmed zelo znanih del The Use of Knowledge in Society, torej uporaba znanja v družbi, objavljenega leta 1945 v American Economic Review, je lepo razkril torej pasti preomenjene metodologije logičnega pozitivizma in torej kritike, da pri ekonomskem problemu, reševanju ekonomskega problema ne gre za reševanje maksimizacije ločenih ciljev znotraj danih omejitev, ne, kar je predpostavka pozitivizma, ampak da gre pri ekonomskem problemu v bistvu za ravno odkrivanje preferenc, odkrivanje omejitev, odkrivanje neke proceduralne racionalnosti in da v bistvu ta trg, ne, in sistem cen, ki deluje znotraj trga, je mehanizem, ki pomaga odkrivati torej te informacije, znanje, ki je, ne, to, kar je ključen njegov prispevek, ki ga vidim, njegova teza, da je znanje v družbi prvič zelo razpršeno, ne, med različne posameznike, drugič, da je subjektivno, ne, da torej ni nekega objektivnega znanja, ki bi bilo dano in bi ga bilo moč zagregirati v en sam centralni plan ali pa ene možgane, in pa da je kontekstualno, ne, da je torej plod nekega časa in prostora in da je samo v tistem trenutku relevantno za reševanje ekonomskega problema. Ne. In on je zelo poudarjal trg kot mehanizem, ki na tak zelo decentraliziran način uspe vse te potrebe, želje, omejitve tehnološke, tako na strani ponudbe kot popraševanja, ne, zagregirati preko sistema cen, ne, preko nekih enostavnih signalov, kot so cene in relativne cene, tako da potem na podlagi teh cen posamezniki se odločajo v pravi smeri. Ne. Torej, on je ves čas podaril, da ne gre za to, da se ekonomski, torej ta spontani red, kadarkoli lahko približa nekemu idealnemu, teoretično idealnemu ravnotežju, ampak da zaradi tega, ker gre ves čas za spremembe v okolju, v okoliščinah, ne, da je trg relativno dober, ni pa perfekten v tem, da se pomikamo proti v želeno smer, torej proti situaciji, kjer recimo proizvajamo po takšnih proizvodnih stroških, ki so bližje najbolj učinkovitim proizvajalcem ali pa da kupujemo po ceni, ki so blizu nekim manjim stroškom. Ne? Torej ne naravno na manjih stroških, ampak blizu. Ne? Torej ta mehanizem delovanja je razgrnil in pri tem poudarjal, ne, kot je bilo že prej omenjeno, torej to vrednost nekih tradicij, nekih običajev, ki jih kot recimo sistem cen, na katerega smo po njegovem, oziroma to bi že Misesova teza, naleteli in ga znamo uporabljati, ne vemo pa točno, zakaj deluje, kako deluje, ne, tako da v bistvu ta sistem cen sodi v eno izmed teh civilizacijskih dosežkov, ne, kot je jezik, kot so tabuji, običaji, norme, morala, ki jih ljudje ne znamo razložiti, ne vemo, kako delujejo, in jih zato morda, to je večkrat podaril,
preveč podcenjujemo in jih vzamemo za samoumevne, ne? Ampak temu ni tako. Ne? Doktor Borak, želite s tem dodati? Ena zadeva, ki mene pri Hajeku muči, to on podarja posameznika. Ne? Zdaj, če kot ekonomist gleda na posameznika in poskušam razumeti, kdo je danes posameznik. Njegov posameznik danes je samostojni podjetnik. Človek, ki dela s proizvajalnimi sredstvi, ki so v njegovi lasti. V njegovi analizi je pravzaprav že podjetje moteča stvar, ker je podjetje namensko usmerjeno. Podjetje se ustanovi za nek namen. Res je ta končni namen denarno vredoten profit, ampak ta njegov namen je vendarle zadovoljiti neko potrebo. In zdaj mi nikoli ni bilo povsem jasno, a on govori o družbi popolnoma individualiziranih ponudnikov in povpraševalcev ali je pa v njegovem razumevanju družbe sploh prostor za neko organizirano obliko gospodarjenja. Dejansko podjetje je, kakor jaz razumem njegovo misel, v tej družbi že moteče. In zaradi tega se on izmislil tudi pojem, da gre stran od gospodarstva ali od ekonomije. On je svoj spontani red ni hotel enačiti z besedo ekonomija ali gospodarstvo ali gospodarje, ampak katalaksija. In katalaksija po izvoru iz grške besede pa spet ne pomeni nič drugega kot zgolj samo menjavo. In on je v spontanem redu, ki ga sploh ni hotel imenovati gospodarstvo, videl v bistvu nekaj, kar zagotavlja tudi trajni mir v svetu. In to je spet tisto, kar mene dodatno muči, ali je on utopist ali ni utopist. Ker če gledam to njegovo misel in podarjanje posameznika, individuuma, in če je ves red namenjen samo temu, da se posameznik individuum zavaruje pred prevelikim vplivom države, ostane odgovor pri njemu, ki ga ni dal, zakaj država obstaja, in tudi obstaja prikrito v njemu, da on govori o civilni družbi. Ampak o civilni družbi govori kot o družbi, kot so jo razumeli John Locke, David Hume, Berkeley, se pravi kot o nečem, ki je med družino in državo. Ampak spet tudi družina je organizacija, ki je namenska in ki potem ne ustreza konceptu spontanega reda. Ker spontani red je, kakor jaz razumem Hajeka, nekaj, kar se dogaja v množici individualnih odločitev na trgu na podlagi tržnih informacij, pri čemer nihče od teh udeležencev nima nekega namena. To pa ne gre skupaj. Tu jaz čutim v bistvu pomankanje ta pravega razumevanja Hajeka, če sploh obstaja. Če sem mogoče na to replicirati, meni se zdi, da pri Hajeku res obstaja tukaj neka določena napetost, neka taka tenzija, posebej v te njegovi rabi glagola planirati. Zdi se, da po eni strani, da Hajek res hoče iz ekonomskega življenja nasploh izgnati planiranjem. Ampak pogosto se pa zgodi v njegovih besedilih, da pa govori o tem, da planirajo tudi posameznike, tudi posamezna podjetja. In kak spraviti to na vzkrižje, pa vse na videzo na vzkrižje, Hajek mislim, da razmišlja takole. On reče, evo, država ima z ozirom na planiranje posameznikov neko blagodejno vlogo. V kakšnem smislu besede? Država je tukaj zato, da zagotavlja predvidljiv okvir pravil, regelcev, zakonov, ki so relativno, a pa skor nespremenljivi, ki se ne krpajo kratko iz dneva v dan. Točno zato, točen na ta način, ko pa država zagotavlja ta predvidljiv okvir, pa posameznikom omogoča, pa tudi podjetjem, da lahko planirajo v kontekstu tega okvira, v kontekstu nekega zakonsko predvidljivega sveta. To, čemor Hajek nasprotuje, je pa država, ki sama postane akter, ki je hkrati nekdo, ki postavlja pravila in ki hkrati sama določa, kaj je končno stanje ekonomskega življenja. Pričem lahko to končno stanje razumemo kot, ne vem, ekonomsko pravičnost, torej neko pravično porazdelitev, a pa doseganje čim bolj racionalnega ekonomskega življenja. In temu pa Hajek definitivno nasprotuje. Ne? Torej, jaz bi rekel, da gotov hoče izgnati planiranje, kolikor gre za državno planiranje, ampak v imenu točno tega, da bo lahko posamezniki čim bolj efektivno mogoče zasledovali svoje lastne cilje. Ampak, če vas smem še vprašati, Aljoša Kravanja, torej, že sami ste nekako nakazali tukaj, ne, da gre pravzaprav za meje na nek način, ne, kje pa vseeno ima država neko vlogo, kje pa vseeno imamo neke zakone. Kako pravzaprav on te meje postavi? Mislim, kje je meja med nekim zakonom, ki določa nek okvir, pa planiranjem, sej
Kaj pa vem, davki recimo, to, čemu namenjamo davke, je že neke vrste planiranje. Ne? Kako, do katere mere on pravzaprav želi izločiti državo? Ali torej država zagotavlja samo osnovne okvire, da si ne, vem, ne krademo, da upoštevamo pogodbe ali vseeno, ne vem, upravlja tudi neke druge funkcije, ki smo jih od 20. stoletja naprej po vseh režimih pravzaprav so jih prevzele države. Ne? Ja, to je bila stvar, ko se je Hajeku pogosto očitala, njegovi kritiki, posebej kritiki te njegove knjige Pot v suženstvo. Očitala so mu to, da po eni strani računa na to logiko slippery slope, kako se reče po slovensko, drseče strmine, recimo. Torej, ideja o Hajeka je bila preprosta, da če enkrat dopustimo državi, da na minimalen način posega v ekonomsko življenje. Torej, tako recimo, da si prizadeva za malo bolj pravično distribucijo premoženja, potem s tem odpremo vrata za vse večje poseganje v ekonomsko življenje in v zadnji instanci tudi odpremo vrata v diktaturo. To je bila preprost lekcija, za katero je Hajek mislil, da nam jo ponuja 20. stoletje posebej z ozirom na nacizem. In Hajekovi kritiki so pogosto rekli, ampak ok, ti pa po drugi strani vsem sprejemaš neko minimalno podporo ljudem, ki sami svojim delom ne morejo preživljati sebe pa svojo družino. Zakaj tukaj ne moramo znova aplicirati, uporabiti te logike spolske strmine, na katero računaš, ko kritiziraš nekoliko večjo gospodarsko intervencijo? In moj odgovor mogoče je bil ta, da je to problem, s katerim se mora soočiti vsaka teorija, ki postavlja preveč jasne distinkcije v praksi družbenega življenja, te ločnice niso tako jasne in so predmet političnega pogajanja najbrž. Anže Burger, zdaj smo govorili ne, o tem Hajekovem, torej zavračanju vmešavanja države v ekonomijo. Ne. Čeprav razumem, gre če malo pozamem, no, po eni strani zato, da po njegovem neka centralna instanca sploh ne more dobiti dovolj informacij, da bi lahko učinkovito planirala, ne, torej te informacije so nekako razpršene med ljudmi, po drugi strani pa se zdi, da tukaj vstopa nek politični moment, ki ne govori več samo o ekonomiji, torej dejstvo, da Hajek pravi, če pustimo državi odločati preveč na ravni ekonomije, bo to s časoma pripeljalo tudi do nekega političnega nadzora in do v skrajni fazi totalitarne države. Ne? In po drugi strani ima obratno logiko, se zdi vsaj do neke mere. Ne? Torej, če imamo proste trge, pa to bo s časoma prineslo tudi nek demokratičen sistem, na ta način recimo podpira diktaturo v Čilu, ki uvede te radikalne proste trge, pa čeprav je to v političnem smislu pač diktatura. Ne? Ampak koliko se te njegove misli, koliko so se izkazale za resnične? No? Po eni strani imamo tu Kitajsko, ki je liberalizirala gospodarstvo, pa to ni prineslo neke demokratizacije. Tudi Pinochet v Čilu ni s časom demokratiziral družbe. Ne? Ja, ali se je pravzaprav to izkazalo za povsem neresnično? Ne, jaz mislim, da njegove teze in opozarjanja so se izkazala za resnične še v času njegovega življenja, v začetku 70-ih let, ne, in potem še konec 70-ih let, ne, je bila naftna kriza, dve naftni krizi, kjer se je pač pokazalo, da prevelik ekonomski državni intervencionizem v ekonomijo kenezijanskega tipa pač vodi v to, kar je napovedoval, v pač nestabilno zvezo med brezposelnostjo in inflacijo in da je sledila dejansko to, kar je napovedal, torej stagflacija. Tudi, če se nekoliko sam še obrnem na razpravo o koliko planiranja, ne, se pravi, za Hajeka ni bilo torej vprašanje ali planiranje ali ne, ne, ampak vprašanje je bilo, kdo naj opravlja planiranje in tukaj je bil Hajek jasen, ne, planiranje na trgu se mora odvijati na čim bolj distribuiran, čim bolj decentraliziran način, na eksperimentalen način, ne, tu gre za veliko preizkušanja in torej ideje in različne rešitve morajo tekmovati za redke vire na trgu skupaj z ostalimi konkurenčnimi ponudniki. Ne. Torej te ideje, torej te plani
na mikroravni morja torej prestati test trga. Ne. To je za razliko države, državi pač ni potrebno. Ne. Država ima vse vzvode, da povozi vse kakšne drugačne mnenja, preference in Hayek je opozarjal, da ravno ta slippery slope, ne, da veliko krat se potem zagovarjanje države, zasledovanje nekih splošno koristnih interesov sprevrže v zaščito vplivnih elit, skupin, ki skušajo ohraniti svoj položaj v družbi, ki se okolje se ves čas spreminja in pač v interesu vsakega pri moči, pri oblasti je, da skuša ohraniti položaj in to se pač lahko zgodi preko nam dobro poznanih sedanjih populizmov, kjer vidimo, ne, kako hitro lahko oblikovalci politik za neko populistično retoriko mobilizirajo množice v eno ali drugo smer. Hayek je bil daleč od tega, da bi bil privrženec laissez-faire kapitalizma, je pač bil zagovornik recimo državnega zdravstvenega zavarovanja, države blaginje, vsaj tiste minimalne socialne zaščite. Zelo je poudarjal protimonopolno zakonodajo, ne, ki jo je videl v neki vmesni stopnji med nekim idealno konkurenco na trgu in potem drugo skrajnost avtoritarnim režimom, je rekel, veliko krat se pač na trgu pojavljajo nepravilnosti v obliki ali pa koncentracije moči v obliki monopolov, ne, ali pa v obliki tudi takrat aktualnih sindikatov, ne, ki so med vojnama v Veliki Britaniji pač poglobili krizo. Tako da je bil, a ne, zelo je poudarjal, da je v bistvu včasih so te intervencije oziroma omejitve na trgu zelo skrite in da potem neustrezne rezultate na trgu večino ljudi zazna, interpretira kot nepravilnosti trga, v resnici pa največkrat gre za neke omejitve na strani konkurence ali pa pač nasploh neke napačne intervencije države. Doktor Borak, ne? Pri Hayeku je nekako, torej država ima določeno vlogo, kot smo slišali, ampak na trgu je pa v osnovi motilec, ne? Motilec te neke vrste harmonije, ki bi se pač sicer zgodila sama po sebi, čeprav verjetno tudi ta harmonija ni popolna, ne? Ampak vseeno, Hayek ni samo ekonomski mislec, ne? Ampak skuša misliti širše družbo, ne? Tukaj pa se mi zdi, da vseeno ves čas prihajamo samo do te ekonomske učinkovitosti. Ne? Po drugi strani pa državi ne gre samo za ekonomsko učinkovitost. Ne? Če se torej mi pogovarjamo o vlogi države v gospodarstvu, ali je sploh smiselno govoriti samo o ekonomski učinkovitosti? Ali ni, ne vem, velikokrat v kriznih obdobjih lahko ravno prednost države tega, da ji ni treba misliti na ekonomsko učinkovitost, da lahko, ne vem, razvije cepivo, v katerega neka zasebno podjetje ne bi vložilo nikoli toliko denarja, ker pač to nima ekonomskega smisla, ne? Kako gledati na to, no? Ja. Mi zdaj razmišljamo o stvareh, ki v spontanem redu nimajo prostora. V spontanem redu se to sploh ne bi smelo zgoditi, o čemer se mi pogovarjamo. Zato ostaje vprašanje pravzaprav, ali je Hayekov spontani red dejansko utopija. Kajti v spontanem redu, tako kot ga je on razlaga in zamisli, ne bi bilo gospodarskih kriz, ne bi bilo revščine, on je celo nekaj dokaj cinično zapisal, ne, da se imamo ljudje za zahvaliti kapitalizmu, ker nas je rešil revščine. Ampak ne vem, ali nas je rešil revščine. Upam, da ne bom nič bogokletnega povedal, ampak dejstvo je, da jaz mislim, da je Hayek pri določenimi zadevami zlasti v tem, kar se dogaja okoli njega, preprosto zatiskal oči. Poglejte, on je v svojem nagovoru ob podelitvi Nobelove nagrade povedal neke stvari, ki dajo misliti o njemu kot človeku, mislecu in odnosu do okolja. Najprej je rekel, da če bi mene vprašali, ali rabimo Nobelovo nagrado iz ekonomije, bi rekel, da ne rabimo. Zakaj? Zaradi tega, ker nihče nima toliko znanja, da bi zaslužil. To je recimo skladno s to njegovo idejo, da je znanje razpršeno. Še bolj mi je bil všeč drugi del razloga, zakaj ne bi podprl to nagrado. Je rekel to pa zaradi tega, ker ko jo ekonomist dobi, postane vpliven in kadar postane vpliven, je treba vanj ga dvomiti. Za razliko od kemika ali fizika, kjer mu njegovi kolegi, kemiki in fiziki jemljajo mero kompetenc, vejo, kje je meja njegovih kompetenc, pri ekonomistu tega ni.
Seveda, kljub temu je pa poteče za mene, če tako misli o ekonomisti, zakaj je nalogo sprejel, zakaj je ni elegantno zavrnil. Druga stvar, ki je povezana z njegovo Nobelovo nagrado in s tem, kar je povedal v svojem govoru kot Nobelovc, on je direktno napadel Johna Maynarda Keynesa. On je direktno napadel zavestno politiko zahodnih držav od leta 1944 dalje, ki so ena za drugo po letu 1945 sprejemale programe polne zaposlenosti, češ da je to bila nasilna politika. Ampak poglejte, svet ni najdel odgovora na gospodarsko krizo iz 30-ih let. Do odgovora se je dokopala s posredovanjem druge svetovne vojne in ob vseh silnih žrtvah te vojne, a je bilo kaj bolj naravnega ali spontanega, da so zahodne države sprejeli, zdaj pa ljudem moramo dati neko perspektivo. Ta perspektiva je polna zaposlenost. In zanimivo je, da se ideja polne zaposlenosti rodila prav v državi, katere politično ureditev je on vzel za moto svojega razumevanja liberalizma. Njegovo razumevanje liberalizma, spet ponavljam, sledi angleški tradiciji, ne kontinentalni tradiciji. In tu je spet neka kontradikcija med njegovimi stališči in njegovim v bistvu političnim motom. Spontani red je nekaj, kar je po moji sodbi v družbi nedoumljivega. No, jaz ga kot recimo človek, ki ima nekaj družboslovne in humanistične razlage, ne morem razumeti. In ne morem ga tudi sprejeti kot vodilo delovanja. Kajti Hayek je preprosto spregledal tisto, kar je ekonomska teorija v času, ko se on začel s tem ukvarjati, zelo dobro poznal. Morfologijo trgov ni samo popolna in prosta konkurenca. Ta je postala celo manj pomembna kot monopolistična konkurenca. In v bistvu tisto, kar mi pri njemu primankuje oziroma ne znam povezati njegove ekonomske misli z njegovo recimo politično filozofijo ali politično mislijo je, ali je res dovoljeno človeku, ki ima ekonomsko znanje in politično filozofijo, preprosto odmisliti cel spektr pojavov, ki so nastali in ki so tukaj. In nihče ne more reči, da niso nastali spontano. Če je pri evoluciji Darwinovi selekcija, je tudi na trgu selekcija. Iz popolne konkurence nekateri dosežejo trg, ki je samo njihov, ki nima več popolne konkurence. Potem tudi njegovo razumevanje pravne države, ne bom rekel, da je napačno, sploh ne mislim o tem, ampak je popolnoma drugačno od tega, kar mi mislimo, da je danes pravna država. Za njega je pravna država država, ki ostaja na principih 17. in 18. stoletja, se pravi država, ki zagotavlja pravice posameznika. V njegovem razumevanju pravne države obstajata samo zasebno pravo in kazensko pravo. Tam javnega prava ni. Ampak že v času, ko je on deloval, je javno pravo obstajalo. In zdaj je vprašanje, ali on preprosto zanika obstoj javnega prava ali ga preprosto spregleda v okolju, v katerem živi. Jaz se strinjam, da v bistvu ne razume kot pravno državo čisto vsako dejanje države, ki si s pomočjo zakona ustvari podlago za delovanje. To je jasno, ker to se je najbolj videlo na primeru Nemčije in totalitarizma. Ne? Ampak zanikati nekaj, kar se je razvilo, obstaja in tudi deluje. In odmisliti in reči, poslušajte, to je vse nepotrebno, ker to zavira naravni red, to mi pa gre skupaj. Dejansko projekcije tega, kam pripelje njegov spontani red, nimamo. Vidimo, kam je pripeljal razvoj s tem, da je racionalizem dal tudi konstruktivizem. To se pravi, da ljudje ustvarjajo zavestno inštitucije, ne pa samo, da nezavestno te inštitucije nastajajo, ki jih nekdo more potem razpoznati in zaščititi. To je njegova definicija v bistvu pravne države. Aljoša Krvanja, pa bi se k vam obrnila, ne? Torej,
Dr. Neven Borak je omenil ta razkorak med njegovimi ekonomskimi in političnimi pogledi. In to neko vprašanje, kje upošteva realnost in kje ne, morda. Ne? Se mi zdi, da to lahko vidimo tudi pri nekaterih drugih političnih vprašanjih. Recimo, do migracije je relativno zadržan, pa bi te v tem nekem ekonomskem smislu verjetno lahko povečali produktivnost in tako dalje. Ampak tukaj recimo on vzame v ozir neko realnost in reče, to je lahko problematično z kulturnega vidika, ker recimo spodbudi nacionalizem. Ne? Medtem ko po drugi strani ne bo rekel, imejmo močno socialno državo, poskrbimo, da ne bo veliko brezposelnih, ker tudi to lahko recimo spodbudi nacionalizem. Ne? Kje, kako torej sta povezani ta njegova ekonomska in politična misel in morda še pomembneje, kaj pravzaprav je ta njegov končni cilj, no? kaj je glavna vrednota, ki jo pravzaprav Hajek v tej svoji misli zasleduje? Jaz bi rekel, da je glavna vrednota, ko hoče Hajek uresničiti čim bolj uspešno kooperacijo med ljudmi, čim boljše sodelovanje. Ampak le ekonomsko ali širše? Mislim, da ko govori o sodelovanju, ima v prvi vrsti ven v mislih ekonomsko sodelovanje, ne? Zanesljivo. Rekel bi, da za Hajeka vela podobna stvar, ko za veliko večino dobrih mislecev, ko so se znašli na političnem prizorišču, na političnem bojišču, včasih tudi delno proti svoji volji. Za Hajeka vela to, da z objavo te knjige na pol pamfleta, torej poti v suženstvo, da se nadoma znašel tako mednarodne pozornosti, pa da je postal nek avtor, ko je dobil, tako pod narekovaj, mogoče ni to nujen povsem resnično, ampak nek recimo intelektualni dostop do Margaret Thatcher, do Pinocheta, pa tako pa skratka nek politični vpliv. Ne? In težava je v tem, kak spraviti ta dva dela intelektualnega življenja, torej čisti teoretski, pa na drugi strani praktično, politično aplikativni, zelo težko. In to se prehaja kot definitivno vidi, ne? Da potem v praksi more sprejemati določene kompromise s svojo čisto liberalno teorijo. Ampak na splošnem bi rekel, ok, če se navežem nazaj, mogoče na ta osnovni problem planiranja, pa vloga države. Mogoče na vašo prejšnjo, ali pa predhodno vprašanje, ko ste vprašali, zakaj ne bi država po Hajeku, ali pa nasploh po ekonomistih, pomagala k čim bolj efektivni organizaciji ekonomskega življenja. Ali pa kakšnega drugega, se ljudje smo širši od samo ekonomije. In to je bil za Hajeka v bistvu, itak, to je bilo izhodišno vprašanje njegove generacije, ker njegova generacija je z izkušnjo prve pa druge svetovne vojne preprosto videla to, da država lahko poskrbi za efektivno uresničevanje ekonomskega življenja. Ne? Očitno, ne? Pri uporabi ekonomskih sredstev za vojaške cilje. Ampak kdaj se začne problem? Problem se začne pod narekovaje. Ne? V resnici je takrat končal največji problem. Ampak ekonomski problem se začne v trenutku, ko se neha vojna. Ker dokler obstaja vojna, dokler vlada vojno ostane, je cilj en sam. Cilj je preprost premagati nasprotnika. Ko pa enkrat se začne mir, pa se odpre mnoštvo mnogotero s cilja. In vprašanje je preprost, katere ekonomske cilje naj država se zasleduje v stanju miru. In Hajek reče, na to vprašanje ne moramo najti odgovora brez trga. Trg nam točno poda informacijo, kam naj država sploh uloži, ampak, pardon, ne država, ampak kam naj ljudje kot individualni akteri uložijo svoje ekonomske resurse, svoje ekonomske energije. Recimo, ok, vzemo za primer liti, vsi vemo, da je liti izjemno dragocena dobrina, kaj ne? Ok, ampak kako to vemo? A to vemo zaradi neke narave litija? Ne, to vemo zato, ker vemo, da se liti uporablja za baterije, ki se uporabljajo v električnih avtomobilih, v telefoni praktično, v telefonih vse elektroniki praktično. Ampak zakaj so nam potrebne te dobrine? Zato, ker jih kupujemo. In očem je poanta preprosto, da vemo, da se splača, da je dobro organizirati ekonomske sile tako, da bojo zagotavljale dobavo litija, zaradi tega, ker imamo neko informacijo prek trga. In to informacijo zagotavlja v zadnji instanciji cena. In Hajek pravi, evo, to informacijo lahko dobimo, samo kolikor obstaja svoboda trga, ne pa kolikor obstaja recimo neko plansko gospodarstvo. Zdaj vas bom pa vprašal, veste, da je litij prihodnost? Kakšne možnosti imate, da vi od te prihodnosti kaj potegnete po Hajekovi teoriji? On stalno govori o posamezniku, a je tako? Mm. Kdo je prišel v Srbijo zaradi litija? Je nek državni akter, ne? Prvič državni akter, ampak ob državnem akterju ta državni akter je prišel zaradi tega, ker je na drugi strani Rio Tinto. Ne? Rio Tinto je pa spet akter, to ni posameznik.
To je organizacija, ki lahko vpliva na trg, ki lahko zbere znanje, ki je potrebno za obvladovanje tega trga, pa tudi predvsem inženirsko znanje, ki bo znalo iz tega litija narediti tisto, kar trg hoče. Seveda, in ki ima toliko kapitala, ja, da si lahko privošči. Če je njegov ideal dejansko katalaksija, to se spravi spontani red, v katerem ni vnaprej določenega cilja ali namena, potem ne vem, kako bo prišlo in kdo lahko pride. Mi, ki tukaj sedimo, seveda, čeprav vemo, da je litij po svoje zdaj zlato, ali lahko karkoli naredimo, da kot tržni udeleženci, razen da baterije kupujemo. Ne? Se to je bistven del, točno to. Ja. S tem dajemo informacijo. Ne? Ja, s tem dajemo informacijo, ampak komu? Komu damo informacijo? Recimo nadobudni diplomant strojne fakultete ali kemije, ali njegovo znanje zadošča, da se sami lotijo tega? Ne. To znanje bo nekdo mora organizirati, ampak že organizacija je nekaj, kar je Hajeku tuje. Hajeku je, kako jaz razumem, tuja celo družina, ker družina je že organizacija, ki ima namen, ki ima smoter, ki nekaj zasleduje. Kako gre to v individualno svobodo? Je pa to zelo spontano razvita organizacija, tako da mogoče bi se organizacija, ne, je organizacija, on ne priznava ničesar, kar ima namen in cilj. To je v nasprotju spontanostjo. Ja, priznače na mikroravni. Ja, na ravni posameznika. Na ravni posameznika. Ne? Potem sprašujemo, kje je zdaj mikro in kje je makroraven, oziroma katere ja, ampak akterije. Ampak povedite, te tri ravni v ekonomiji poznamo. Recimo, jugoslovanski pisci, nekdani, niso pristali samo to, da obstaja mikro in obstaja makro. Ker mikro je dejansko pomenilo posameznega producenta, posameznega proizvajalca. Vmes so dali še kategorijo mezo, ki je pa dejansko vključevala podjetje. V podjetju pa demokracije in spostanosti ni. Nekdo je celo Nobelovo nagrado iz ekonomije dobil, ker se je vprašal, zakaj pravzaprav podjetje obstaja, zakaj razlagamo v bistvu, da je na trgu vse spontano, da se dogaja preprosto na podlagi informacij, ki jih dajo cene, količine in povpraševanje. Podjetje je pa po notranji strukturi ne pozna trga. Ampak direktive, od spodaj na vzgor, pa informacije od spodaj na vzgor. Skratka, jaz bi rekel, da je v bistvu, kakor jaz Hajeka razumem, nisem prebral vseh njegovih knjig, tudi nisem iskal, kje so nesoglasja, kar verjetno so med njegovimi razmišljanji tekom 50-ih ali 70-ih let, ostajati samo na posamezniku in razmišljati samo o tem, kako samo posamezniku dati zakonsko zaščito in vlogo države samo na posameznika umeriti, je utopijano. Ja, tudi bi dodal sam še to, da tudi jaz vidim eno od največjih pomankljivosti Hajekove misli ravno v tem, da mogoče preveč poudarja v ta tržni mehanizem kot sistem odkrivanja informacij in pa premalo je raziskoval ravno te elemente, o katerih smo zdaj govorili, te nepravilnosti, kot so klientelizem, zloraba monopolnega položaja, sprega med politiko in državo, zlorab strani drugih držav. Ne. Kaj storiti v tem primeru? Ne. Ampak se, kot vsaka teorija, ne, je pač nek trade-off med notranjo konsistentnostjo in pa praktično relevantnostjo, ne, se mi zdi tako, da seveda, vsi problemi, s katerimi se danes soočamo, so bili takrat Hajeku še nepoznani in sigurno so večje globalizacije napredovala, eksternalije, pozitivne, negativne, so precej večje, kot so bili v sredini 20. stoletja, ko so bili trgi še v razvoju, ni bilo tako enormnih trgov in vpliva držav in velikih podjetij na teh trgih, tako da seveda je treba brati Hajeka tudi iz perspektive tedanjega časa, ne, in ne smemo preveč zahtevati od njega. Ne. To res bi pa še malo pri vas ostala. Ne. Vseeno, koliko pa pravzaprav, kolikšen pa je dejanski vpliv Hajeka? No, prej ste malo omenili, da je torej v 70-ih je prišlo do neke krize tega čisto svetovne gospodarske ali pa zahodne gospodarske ureditve, ne, teh sistemov, ki so bili narejeni po drugi svetovni vojni in je on nekako iz nekega, na nek način ekonomista, ki je plaval precej proti toku, ne, prešel v nek mainstream. Ne. Zakaj prav v tistih okoliščinah in kaj so pravzaprav dejanski njegovi vplivi? No? Ja, njegov vpliv je
po mojem mnenju zelo velik. Ne. Pred Friedmanom je napovedal, da komunizem ne bo deloval, ne, in tudi s kolegom von Misesom je podal zelo dobre tehne argumente, zakaj ne bo deloval, in pač smo videli, ne, v 20. stoletju, da res ni deloval, in tudi v nesrečnih državah, kjer še poizkušajo z raznimi centraliziranimi sistemi, vidimo, da je to, da ne deluje. Ne. Potem velik vpliv je imel tudi na reformiste po padcu Berlinskega zidu, recimo Havel, Leslek Balcerovič iz Poljske, trenutno Milej v Argentini, so ga pač citirali kot vplivnega misleca, in tudi veliko podjetnikov ga je pač vzelo v čisle, kot recimo Peter Thiel iz PayPala, Charles Koch, Jimmy Wales, recimo Wikipedia. Ne. Torej, je pustil pečat tako na politikih kot tudi na poslovnežih. Njegov glavni pečat danes, ne, njegovo relevantnost, ne, vidim ravno v stvarih, ki smo jih prej omenjali, ne, se pravi ta spontani red, in pa poudarjanju, ne, to, kar ste se prej spraševali, profesor Borak, v bistvu, kaj je ta glavni argument za trg, za ta spontani red, ne. In on pravi, da ta konkurenca, ta spontani red je ključna oziroma je pomembna samo takrat, ko rezultati niso znani vnaprej. Torej, mi ne moramo napovedati in testirati in znanstveno dokazati vrednosti takšnega sistema. Ne? Zato, ker ne vemo vnaprej, kaj bo rezultat tega sistema. Ne? Tako kot recimo on pol primerja v delu konkurenca kot proces odkrivanja iz leta 68, primerja to z epistemologijo znanosti, ne, in pravi, da tudi v znanosti, ne, prednost znanstvenih metod ne moramo znanstveno dokazati, ampak cenimo znanstveni pristop, ne, ravno zato, ker v realnosti prinese boljše rezultate kot neznanstveni pristopi. Ne. In edini empirični test, ki ga tukaj lahko postavimo, v korist, v prid, v podporo konkurenci in trgom, je, da primerjamo države v zgodovini, ki so bolj uporabljale pač tržni mehanizem s tistimi, ki so ga manj ali ga sploh niso, in pač tu je zgodovina jasna, ne, empirično so pač se države precej bolje izkazale tiste, ki so v večji meri uporabljale red. In pa mogoče ta koncept, ki ga tudi moramo omeniti in ki je zelo relevanten danes, je pa ta pretveza znanja, ne, ta pretense of knowledge, ne, ko politiki, oblikovalci politik pač vprašajmo stroko. Ja, vprašajmo stroko, ali pa pač sami zase mislijo, da vejo več kot ve skupina posameznikov v družbi, in pač Hayek je ves čas to skušal ta mit razbliniti in je pač skušal pokazati, da družba in pač trg, ki skuša aktivirati redke resurse v družbi, ne, deluje samo po principu tega spontanega reda, kjer pač se te informacije, to znanje, vedenje izbistri na podlagi tržnega mehanizma, ki bi bilo sicer empirično nemogoče prijeti do njega na kakršenkoli drugi način, in ta pač pretrezo znanja, ne, lahko danes vidimo, kamorkoli pogledamo, recimo Kamala Harris je napovedala zamrznitev cen življenjskih potrebščin, subvencije za nepremičnin, omejevanje cen zdravil, Hugo Chavez pa danes njegov naslednik Maduro, ne, v Venezueli še vedno ustrajata v omejevanju določenih cen, Alberto Fernandez v Argentini, in pač teh primerov, ne, pretvez znanja in pač neke diskrecijske politike, ki se sliši dobro na uho, vidimo pač danes povsod, in je, bi bilo pač prav, da politiki, ne, preberejo se pač spoznajo, seznanjo z pač to filozofijo Hayeka, ki je poudaril ravno to epistemološko skromnost. Ne. Se pravi, da posameznik ve primerjavi z družbo precej manj, in da je najbolje, da pač odločanje poteka na kar se da decentralizirani ravni. Ne. Pa bi, ker se približujemo koncu, ne, morda zaključila z vami, Ljoša Krvanja, in sicer
Torej, govorimo o enem glavnih liberalcev, ne, pa smo zelo malo omenjali pojem svobode. To se mi zdi zanimivo, veliko več smo govorili o učinkovitosti. Ne. Kako torej, ali svoboda sploh igra kakšno ključno vlogo v tem Hayekovem sistemu? Ja, Hayek se šteje za liberalca, tudi da je bilo nenavadno, če bi sklenil tukaj, da svoboda za njega ni pomembna. Sam tista stvar, ko ga pa mogoče ločuje od recimo misleca, kot je John Locke, ali pa misleca, kot je John Stuart Mill, je pa to, da Hayek razume svobodo, tako bi filozofi rekli, na malo bolj instrumentalen način. Kaj to pomeni? Da v svobodi v prvi vrsti vidi neko sredstvo, neko orodje, prek katerega lahko dobimo neko drugo dobrino. In ta dobrina je v prvi vrsti čim boljša kooperacija med ljudmi na svobodnem trgu. In to ga točno ločuje še enkrat od liberalcev, neke malo bolj klasične tradicije, ki so pa videli v svobodi neko malo bolj inherentno dobrino. In kaj to pomeni v praksi? V praksi to pomeni, da mogoče Hayekova filozofija, kolikor se nanaša na politiko, lahko dopušča malo manjšo svobodo na nekaterih področjih medčloveške eksistence, recimo na političnem področju, če to pomeni, da lahko imamo v zameno večjo svobodo na ekonomskem področju. Denimo, to lahko pomeni med drugim. Zdaj, nasploh je to mogoče problem vseh filozofov, vseh mislecev, ki se jih običajno imenuje kot neoliberalne. Ampak ena stvar, ko se mi zdi tudi pomembna pri te neke splošne oceni Hayekove zapuščine, je točno možnost njegove aplikacije, njegove konkretne rabe v politiki, v konkretnih policies. Hayek je, mislim, da kar sam pogosto odgovoril na vprašanje, če je utopist. Hayek je na nek način rekel, ja, jaz sem utopist, ampak sem zelo zadržan pri veri v to, koliko meri je moja utopija uresničljiva. Zakaj? Preprosto zato, ker se je zavedel, da je doktrina, ki jo on predstavljal, zelo neatraktivna. Ne pritegne množic na isti način, kot jih Marksova doktrina pritegne. Absolutno ne. Hayek se je tega zavedel tudi kot osebnost, ni imel tiste karizme ali pa čara, ko ga je imel njegov nasprotnik, Keynes, in Hayek je to vse skozi občutil kot neko osebnostno, intelektualno pomankljivost, pa tudi pomankljivost mogoče liberalizma v celoti. Skratka, za njega je bila težava njegove liberalne filozofije, a pa tudi pogleda na ekonomijo, to, da je zelo težko predstaviti v neki utopistični, atraktivni podobi. In to, kar se po mojem danes dogaja, denimo s Javierjem Millejem v Argentini, je točen poskus tega, kak Hayekovo politično misel, pa ekonomsko misel, 50 let po tem akademskem priznanju spraviti v neko tak bolj politično, zanimivo, utopično podobo. Ja, je prav populistično, ne? Ampak če morda še čisto na kratko z vami, Neven Borak, ne na koncu, ker ste ravno prej to omenjali, meni pa se po drugi strani te njegove ideje ne zdijo nujno tako neprivlačne za nek populizem. Vsej konec koncev ideja, da družba kar sama ustvarja nek red, neko harmonijo in da nam pravzaprav ni treba misliti in se prepirati o tem, kako in kam jo bomo usmerili, je privlačna, ne? Seveda je privlačna, ampak tisto, kar sem malo cepljen zgodovino, rad primerjam, kako, kaj, kje. On je direktno rekel, tole, ne vem, če poznate njegov članek načela liberalnega družbenega reda. Tam boste videli, kako je on definiral liberalizem, kako je opredelil liberalizem do demokracije in kako je rekel, sta kompatibilna, ne pomenita pa, da sta sinonima. In to mu štejem v dobro in v izjemno je name naredil tudi vtis, ko je v svoji odnosu do Nobelove nagrade predlagal komiteju, da bi mogel od vsakega Nobelovca zlasti iz področja ekonomije zahtevati vnaprejšnjo besedo, da bo ponižen. Da ne bo postal javna zvezda, s katero bodo vsi mahali in ga vsi hvalili, ne da bi pravzaprav sploh razumeli, kaj je on hotel. In jaz mislim, da veliko teh politikov, ki smo jih mi danes omenili, v resnici Hayeka niti ni bralo, še manj pa razumelo, pravzaprav kaj on razume s političnim redom. Liberalizem je za njega bil politični red. Spontani red je pa nekaj drugega.
je pa delovanje ljudi in liberalizem kot politični red naj bi zagotovil spontano delovanje, njega pa nadomestil ali oktroiral. Bomo s tem zaključili. Najlepša hvala vsem trem za pogovor. Hvala za vabilo. S tem smo prišli do konca tokratne Intelekte. O Friedrichu Hayeku smo se pogovarjali z ekonomistom in zgodovinarjem dr. Nevanom Borakom, filozofom dr. Aljošo Kravanjo ter ekonomistom dr. Anžetom Burgerjem. Oddajo, ki jo lahko najdete tudi na spletni strani Prvega ali med podcasti, sem pripravila Alja Zore, za zvok je skrbel Vlaškom še. Intelektaj.